Skupaj smo ocenili, da je izjemnega pomena, da zlato fiskalno pravilo čim prej zapišemo v ustavo. Da je neposredne koristne posledice te, upajmo, čim prejšnje pozitivne odločitve zakonodajalca državnega zbora, so jasno predvidljive tudi za gospodarstvo. Tako da ta podpora je za vlado še posebej pomembna. Kolegi iz vrha slovenskega gospodarstva so nas seznanili tudi z napori, ki so jih oni vložili v zadnjih treh kriznih letih, zato da so preživeli, da se lahko normalno razvijajo, da lahko plačujejo davke in prispevke, ki niso majhni, in da cena, ki jo je že doslej Slovenija plačala za krizo, ni bila še večja, kot pa bi sicer lahko bila. Lahko rečem tudi, da je to srečanje prevevala dokaj visoka doza optimizma, ki je izhajala predvsem iz tega, da se je slovensko gospodarstvo v času krize v veliki meri očistilo, prenovilo, pripravilo, prilagodilo na težje razmere in da je to nek signal, seveda, da tudi slovenski javni sektor to lahko stori. Da smo v gospodarstvu v preteklih štirih letih naredili veliko racionalizacijo, zmanjšali število zaposlenih za 80 tisoč, istočasno se je število zaposlenih v javnem sektorju povečalo za 9 tisoč in da je seveda ta racionalizacija, kateri smo priča s predlogi vlade in proračuna v teh dneh, nujna in neizbežna. Istočasno smo seveda, kot je rekel premier, nalili tudi kar precejšno dozo optimizma. Slovensko gospodarstvo je še vedno zelo vitalno, nikakor še ni na kolenih. Mi smo lani izvozili več kot leta 2008, imamo še vedno zelo veliko ambicioznih projektov in spremembo poslovnega okolja z nekaterimi mehanizmi in ukrepi, ki smo jih tudi danes obravnavali, bi lahko Slovenija ponovno postala zelo cvetoče gospodarstvo, interesantno za razvoj tako domačih kot tudi tujih vlagateljev. Včasih pa, ko gledam, kako se okolica odziva na te ukrepe, se mi zdi, da se počutim, kot da smo na ladji Titanik, kjer vemo, da smo zadeli ledeno goro, mi pa, oziroma nekateri pa še vedno plešajo na palubi in ne opazijo, kaj se nam dogaja.